pa zavrtite barspin. Barspin se ne laže učiti, če si nekako kolo tako postavite nekam, da je zatakne in enostavno zavrtite balanco. Tudi pač, ko furate, se kar tako mesto postavite, vrtite balanco. Pol naprej, ker nekako enkrat imate ta občutek, da znate zavrteti balanco, ne? Probavate to v bani hopu. In sicer priporočam najbolj, da prej nekaj še potravam, da pa to. Za barspina skočite in ga morate poravnati kolo. Ste nekako v isti višini, vrtite balanco. Pač, barspin je tak zelo univerzalen trik, lahko počnete posod. Ful je dobro za povezovati ostale trike, zakončati kakšen trik. Zmer vam prav pride, na. Mene tako en najljubših trikov, zato ga rad delam. Vsi, ki me poznajo, vejo, da skozi vrtim balanco, tako da užite v barspinu.